Predstavite vaš projekt. Naš projekt se imenuje Sign Arts, deluje, mislim, deloval, izvajali ga bomo 2 leti. V njem sodelujemo 4 države, se pravi Slovenija, Litva, Turčija in Italija. Kako potekajo naše aktivnosti? Nekaj aktivnosti imamo doma na zavodu, z dijaki, z večino dijakov, druge aktivnosti pa imenujemo mobilnosti. S svojimi dijaki, z izbranci, ponavadi so to 5 dijakov in 4 učitelji, potujemo po Evropi. Bili smo že v Italiji, v Palermu, zdaj je drugo srečanje tako mobilnosti v Sloveniji, potem gremo konec leta v Litvo in v drugo leto, v spomladi, pa še v Turčijo. Za koga menite, da so ti projekti pomembni? Za gluho mladino ali pa za učitelje, ki poučujejo gluhe? Ti projekti so v prvi vrsti pomembni in namenjeni predvsem za dijake, za gluho mladino. V našem projektu sodelujejo dijaki in učenci, starejši od 15 let. Mislim, da je za njih to velik dogodek in lahko s tem veliko pridobijo. Se pa strinjam, da tudi učitelji, nismo kar tako zraven, ampak tudi, če ne drugega, izmenjamo izkušnje, vidimo, kako poteka delo na drugih gluhih šolah in mogoče implementiramo, vnesemo tudi v našo šolo kakšne novosti. Kako pa poteka komunikacija? Enostavno. Ne, ni tako enostavno, predvsem enostavna je komunikacija med dijaki. Mogoče malo težje med nami, slišečimi, ampak dijaki v prvi sekundi so se razumeli, komunikacija je stekla in to ni noben problem za njih. The goal is to work with the deaf people through the methodology of art, through workshop about ceramics, about theater, about dance, just to take care of them in a better way. And to work also with the parents and with the teachers and with operators which take care of deaf people. We are coming from Turkey, actually. We got a meeting in our school with our teachers. There are guidance and counselor teachers and teachers working in the dormitory. Okay, we have a dormitory also. We thought about it and we thought problems of our deaf students. We thought that they have some difficulty with social interaction, social integration. So we want our students to increase their social integration with the society. So we created our objectives, implementation, and so we have written our project. We are 4 partners, Turkey,
Slovenian, Lithuanian and Italian partners. We are 4 in total, and we got 130,000 euro. Slovenija je dobila za ta projekt okoli 25,000 evrov za vse mobilnosti, za vse aktivnosti, s katerimi lahko razpolagamo. You here in Slovenia? Yes. How you feel here? This is the first time for me. And Ljubljana, it's really amazing, really very nice. The people are friendly. Your professionality is good. We are working together very well. I am really satisfied. V nedeljo so gostje, partneri prišli z vseh koncev Evrope v Slovenijo, smo se namestili v hotel. Resno, jaz sem začel delati v ponedeljek, ko smo obiskali za kulisje opere in baleta. Zelo lepo so nas prijeli in nam pokazali tiste stvari, ki jih navadni smrtniki ne morejo videti. Tako po ogledu opere in baleta smo šli na ladico po Ljubljanici. Vijurni izlet je bil čudovita priložnost za komunikacijo, spoznavanje vseh dijakov in učiteljev med sabo in izmenjavo izkušenj, seveda. Projekt se imenuje From Hands to Head. Projekt je bil v osnovi pripravljen za 2 leti. Mi ga bomo zaključili že prej, opravili smo vse mobilnosti. Projekt je v okviru Erasmus Plus projektov, v katerih pač mi veliko sodelujemo. V tem projektu smo imeli 3 različne tokove mobilnosti. Najprej smo odpeljali dijake v Nemčijo, 4 dijaki so šli na opravljanje praktičnega izobraževanja v Nemčijo. Tu vidimo predvsem prednost v izobraževanju v tujini. Pri nas imamo za naše gluhe, naglušne dijake z avtističnimi motnjami velike težave pridobiti praktično izobraževanje pri delodajalcih in zato nam take vrste projektov pridejo zelo prav. Dijaki dobijo nove izkušnje, nove ideje, nova znanja, vaje in tako naprej. To je bila prva mobilnost, ki smo jo izvedli v mesecu januarju. Na to je sledila mobilnost dijakov v Makedonijo. 10 dijakov smo poslali v Makedonijo, kjer so prav tako se
praktično izobraževali, sodelovali pri pouku z Makedonci, torej v srednjo šolo, ki enako izobražuje gluhe in naglušne dijake, podobno kot so naši dijaki. V Makedonijo smo poslali tudi učitelje, ki so se preizkusili v vlogi učitelja v tuji šoli, kar je bila tudi ena izkušnja nova, dobra za nas, ker v našem slovenskem prostoru nimamo možnosti podobnih izmenjav, ker smo edina srednja šola za gluhe in naglušne v Sloveniji. Zato nam taki projekti, da lahko gremo v tujino, koristijo tako strokovno kot osebnostno. Potem pa sta še bile dve mobilnosti v Anglijo, v London in Margate. Tja smo učili učitelji, kjer smo se strokovno izobraževali. V prvem toku mobilnosti sva učili dve učiteljici, smo si pogledali različne šole, veliko stvari smo že prenesli v naš učni sistem, nekaj novih zadev smo ugotovili, da bomo prenesli v naslednjem šolskem letu, ker pač traja en čas, da to vse vključimo. V drugem toku mobilnosti so pa odšli trije učitelji, predvsem domski vzgojitelji, in sicer na šolo Margate, v Margate, kjer izobražujejo gluhe in naglušne otroke in otroke s posebnimi potrebami. Imajo enako kot tudi mi domsko oskrbo in ta domska oskrba nas je predvsem zanimala. In tudi iz te mobilnosti smo prinesli veliko novih idej, izkušenj, tako da upamo, da bomo še naprej sodelovali. Torej, trenutno pa projekt že zaključujemo, opravili smo večino vseh mobilnosti. V mesecu septembru bo najverjetneje odšli še trije učitelji v Anglijo, drugače pa je projekt zaključen. Kažite, zašto se prijavili projekt From Hand to Head? Pa projekt smo prijavili zato što smo smetali da naši učenici trebaju da osim ono što rade u našu državu, da razmane iskustva sa vrsnicima i sa učenicima iz druge države, pa da mogu da urade komparaciju na kojem su nivou, a osim to što projekat pomaže gluvim učenicima, on pomaže i profesorima da nadgrade svoje znanje. Leto smo šli s dijaki u Nemčiju za 2 tedna, januarja. Tam so opravljali prakso, delali so na firmi, oziroma pač pri teh naših gostiteljih. Imeli so delavnice, kjer so spoznali spletne, pač programiranje spletnih aplikacij pa spletnih strani. Med drugim so pa tudi te naši gostitelji, ne, so nas vozili okoli, malo na oglede, pa malo razložili, ne, v teh krajih. V Makedoniji smo se čez dan izobraževali pri dijakih na njihovi šoli, tako da smo se pridružili pri pouku tehnike in pa tudi računalništva, tekstilstva, matematike, makedonskega jezika. Tako da dopoldne je bil ponavadi pouk, popoldne pa kakšne aktivnosti. V Makedoniji smo se izobraževali, družili z dijaki, zabavali, šli na izlet. To. Potem smo igrali nogomet, družili s puncami. Pač bil sem v Nemčiji na praksi. Imeli smo pač, cilj je bil, naj bi izdelali spletno stran, pač, v HTML-ju. In pač CSS smo tudi nekaj malo, ma nismo pač dosti. In, kaj še, pač, začeli smo tako, prvo smo šli na Code Academy, smo se pač nekaj učili, kao nekaj, da, pač, da veš, kao, sploh kje začet, kako začet. In pa počasi smo šli pač po teh, pač po protokolu, tako to mele. Bil sem v Nemčiji, pač tam smo šli zato, da bi se pač naučili v bistvu delati spletne strani. Pač delali smo v HTML-ju.
Pač prvo smo šli v bistvu na Code Academy, da v bistvu osvojimo pač osnove, kako je osnova HTML-ja. In potem pač so, pač so dali nam pač v drugem, pač so rekli, zdaj naredite sami, pač spletno stran. Pač delali smo na računalnik v bistvu, pač računalniki so bili Apple. Kako si pa komuniziral z njimi? Z njimi smo, gluhi so se kar hitro ujeli v komunikaciji. Mi pa, mi slišeči smo pa z njimi komunicirali v srbskem jeziku. Ali pa tudi angleščini, če smo jim rekli. Z njimi sem komuniciral po hrvaško, pa po srbsko. V angleščini? Pač v angleščini, to je to. Kako si se počutil tam? Bilo mi je neizmerno država, ki sem jo obiskal, neizmerno lepa, polna nekih lepot in naravnih biserov. Počutil sem se super, užival sem, da sem videl neko novo državo. Zelo lepe spomine, kajti nekateri so se tudi zaljubili, jaz sicer ne, samo imam, sem pa spoznal nove prijatelje. Pa ne vem tako, da sem se, ne vem, v bistvu zelo dobri, ti se, ne vem, lepo pristopijo do tebe tisto, ful neki, ne vem, pa še ti te, ki so tam bili zaposleni, ful, ne vem, ti so prijazni, ti vse, vse, kar jih vprašajo, vse ti odgovorijo, ti se, ne, ni neki, ti so da bili neki zaprti, isto ko mi, ne vem, tle pri naši državi, ne vem, ti pa so ful, ti so neki, nazaj se dajo, tako, ja, tam se ti so vse neki odprti, vsi ti pomagajo, ti sta. Ne vem, sem dobil najdobro tis od njih. Ne vem, meni je bilo dobro, hrana je bila tudi dobra, ne vem, zajtrk je bil ful dober njihov, potem, tudi potem pač mesto smo si malo ogledali, pa zanimivo, pač tudi pač tam, ki smo delali, je bilo tudi zanimivo, pač ko so razlagali z nekim veseljem, pač, ne vem, tako. Kaj dijaki po koncu prakse v Nemčiji pridobijo? Ja, pridobijo predvsem to, da spoznajo drugo kulturo, ne, drugo okolje vidijo, ne, druga mesta, zgodovino tudi. Ne. Zdaj na področju računalništva pa novo znanje, ne, to, kar tukaj niso, mogoče malo več prakse, ne, pa kakšno poznanstvo, prijatelje, ne, kar so bili tudi drugi, ne, tam, Poljaki, pa tudi drugi Slovenci, no, iz drugih šol. Kaj je po vaših izkušnjah? Menite, kaj manjka v gluhi skupnosti, glede na področje izobraževanja? Zdaj, če govorim kot učiteljica in predvsem učiteljica strokovnih predmetov iz računalništva, potem je to definitivno ena stvar, ki gluhi skupnosti manjka, predvsem dijakom bom zdaj govorila v njihovem imenu, imajo zelo slabe možnosti za zaposlitev, za pridobivanje praktičnega dela. Veliko krat se zgodi, da ko se pogovarjamo z delodajalci, je že tisto ime, da so gluhi, vzbuja nek strah, kako bodo z njimi komunicirali. Predvsem se mi zdi, da bi bilo potrebno malo več delati na širšem področju Slovenije in predvsem na prepoznavi gluhote, znakovnega jezika, mogoče malo širše razložiti ta pojem, da to ni noben bav, da
gluhi niso nič drugačni kot smo mi, da imajo enako čustva, da lahko z njimi enako komuniciramo, torej da preženemo nek strah v naši družbi. Da, Slovenijo obožavamo, domaćini su predivni, oni se trude na svaki način da nam daju što više, a poslije nekoliko od ovakvih susreda mogu da kažem da smo mi postali jedna familija. Naši profesori s njihovim profesorima, naši učenici s njihovim učenicima i to prijateljstvo traje. Mislim da je najveće bogatstvo od ovog evropskog projekta da smo mi uradili odličnu podlogu da komunikacija produži i da razmenu znanja produži kako u profesionalnom delu na struke, tako i u privatnim njihovim komunikacijama. Ali v prihodnje mislite še organizirati podobne projekte kot se danes? Tako je, v Zavodu za gluhe in naglušne smo za naslednje leto spet prijavili nove projekte in sicer sprejeta že imamo dva nova projekta Erasmus Plus. To sta dva projekta mobilnosti za dijake in za naše strokovne delavce Zavoda. Čakamo pa še na sprejem naših raziskovalnih projektov, podobnih kot je ta Sign Arts in v igri imamo 7 novih projektov. To pa čakamo do konca junija, koliko od teh projektov bo odobrenih in držimo pesti. Zakaj pa je takšna velika stagnanost, da želite izvajati projekte? Ja, menimo, da je to sedaj edina možnost za izobraževanje zaposlenih in za potovanja naših dijakov naokrog. Zato, ker ministrstvo seveda nima dovolj denarja, da bi financiralo vse te naše želje. Mi pa si res želimo izobraževati, želimo tudi dijakom omogočiti brezplačna izobraževanja in pa delovno prakso v tujini in zato vsako leto prijavimo veliko projektov Erasmus Plus, da pridobimo sredstva. In kaj potem lahko vsak pridobi s tem po koncu projekta? Naši dijaki imajo tako možnost opraviti delovno prakso v tujini, naprimer 14 dni ali pa 3 tedne. Za naslednje leto načrtujemo spet obisk Makedonije za 3 tedne in tam opravljanje delovne prakse. Potem načrtujemo z partnerjem iz Litve 14-dnevno prakso za naše dijake v tujini. Za naše strokovne delavce pa načrtujemo kar precej 5-dnevnih mobilnosti v tujino, kjer se bodo lahko, si bodo ogledali sorodne šole in druge ustanove in se bodo lahko veliko naučili. Ili možda možete v budućnosti opet organizirati ovak kakav projekt? Pa da, mi još sada imamo mnogo ideja za nove projekte. I sad ćemo da vidimo koja je najinteresantna. Ima natječaj pomeđu profesorima koji što daju ideju i mi ćemo svi sesti i ona bura ideja i doći do ona što je najbolje za učenike, da taj projekt apliciramo za, da produži ova suradnja sa ovom institucijom. A pored toga, mi smo sada upoznali i sreli se sa institucije iz drugih država koji se bave sa učenicama koji su gluvi i nagluvi i onda već se stvorila ideja da i nas makedonski tim uključe u ovu multilateralnu saradnju da mjesto 4 država sada budemo i 5 i 6 i tako. Thank you.
Današnja modna revija je bila v sklopu pripravljena v, srečanjih tekstilnih šol. Pripravljali smo se v času meseca maja. Izbor deklet ni bil naključen. Kot veste, v tekstilni smeri nimamo veliko izbiro, tako da sem se dekleta, ki so v tej smeri vključila, razen ene deklice, ki je pač pomagala pri izdelavi kolekcije. Kolekcija je nastala iz džinsa na ime temo Mladost, kako se lahko punce pripravijo čist preprostega nava starega džinsa, eno obleko, krilo ali modni dodatek in grejo na lepo na žur. Modne dodatke so pa pač pripravljali pri gospe kolegici Zlatke Trpežnik. To so bile pa torbice iz filca, ogrlica in mislim, da je bila še en pas. Vse ostalo, rožice in te našitke so se pa dekleta same izbrale in tudi pripravljale.
pozdravljeni. Kako piše na izsledku, je moje ime Irena in koordiniram projekt, v katerem smo vključeni strokovni delavci in dijaki naše šole in pa šole za gluhe in naglušne dijake iz Skopja v Makedoniji. Ko sva z Alešom delala program vsak za svoj projekt, sva se odločila, da če imamo v hiši tako veliko gostov, kot jih imamo ta teden, je prav, da se spoznate med seboj, da se med seboj družite, da si prenesete izkušnje, da navežete nove stike, skratka, da se imate lepo. Kaj pomeni, da imamo v hiši taka dva projekta in projekt sta seveda večina vas poznala preko današnjih dopoldanskih aktivnosti. Projekt, ki ga povodim jaz, je projekt, ki je bil dvosmeren. Kaj samo to pomeni? To pomeni, da smo se mi, naša šola, že obeležili, bom rekla, mladinske izmenjave, torej poučevanja v neki drugi šoli, skratka nabiranje izkušenj, raziskovanje različnih šolskih sistemov konec marca, začetku aprila v Skopju, kjer smo bili tako dijaki in dijakinje naše srednje šole in naši strokovni delavci. In druga smer je to, da so te naši gostitelji prišli k nam, vrnili nam obisk in so že en teden preživeli prijetne dneve, tako dopoldne v učilnicah, kot popoldne pri spoznavanju naše prelepe države. Te dni, konec tedna, smo pristali celo na naši obali. Naročili smo seveda to lepo poletno vreme in ga tudi dodobre izkoristili. Dijaki so se naplavali, nasončili, videli kup lepih in zanimivih stvari, ki jih imamo pri nas na Primorskem. Seveda jih čakajo še delavnice, torej v okviru dopoldanskega pouka, današnje druženje z vami in pa seveda tudi še druženje z vami v prihodnjih dneh. Da pa ne bi ti projekti izveneli in se šli kdaj v pozabo, smo pripravili predstavitev, ki je potekala prejšnji ponedeljek v naši zbornici o našem obisku v Makedoniji in tamle vas potem prijazno povabim, ko boste imeli čas v hodniku proti zdravstveni enoti, da si ogledate tudi vse fotografije, torej izborje tistih najlepših, najbolj primernih, da si ogledate te fotografije in presodite sami, kako smo se imeli, kaj vse smo se novega naučili. Upam, da se bomo imeli lepo. Vsem skupaj želim še prijetno bivanje v naslednjih dneh, tako da uživajte. Thank you.
Spoštovani dijaki in dijakinje, spoštovani gosti iz Makedonije, Italije, Turčije, Litve in vsi tisti, ki ste tu ob tej priložnosti. Moje ime je Ur in sem predsednik dijaške skupnosti Zavoda za gluhe in naglušne Ljubljana. Upam, da se počutite dobro pri nas, v naši prelepi Sloveniji. Prejšnji teden so naši dijaki in gostje iz Makedonije na pobudo dijaške skupnosti Zavoda za gluhe in naglušne Ljubljana skupaj obiskali Adrenalinski park in tam smo se imeli zelo fino. Projekta Erasmus plus Sign Arts in From Hands to Head sta posebna za naše gluhe in naglušne dijake. Naj vam povem zakaj. Zato, ker imajo naši gluhi in naglušni dijaki zelo redko priložnost, da se srečajo s tujimi gluhimi in naglušnimi dijaki. Zato je meni osebno zelo všeč, da so se organizatori spomnili kaj takšnega. Zelo mi je všeč, da je toliko držav zbranih na enem prostoru, da si povemo svoje misli in da se pogovarjamo o različnih temah in stvarih, ki izhajajo iz posameznih držav. Zato bi se v imenu dijaške skupnosti rad zahvalil Ireni Zgonc in Alešu Zavrnu za to sodelovanje in za možnost, da se lahko naši gluhi dijaki in dijakinje pogovarjajo z gluhimi iz tujine in upam, da bo tako tudi v prihodnje. Rad pa bi se v imenu dijaške skupnosti zahvalil tudi tistim dijakom, ki so sodelovali pri projektih Erasmus Plus, Sign Arts in From Hands to Head. Hvala, lepo zdrav, se vidimo še kaj.
Thank you.
Thank you.